Če vas je strah morskih psov, se lahko pejete v Južno Avstralijo v jezera kopat. Postojanka v mestu Mount Gambier, Sinkhole, mesto znano po sinkholi, oziroma tu je vulkansko območje in je pač dosti teh jam in vidva se gremo pogledati prvo jamo, prvi sinkhole in je tu za najmanj zad. Lahko jo štiljaš, pa še mizico imaš. Vse, v jami, v senci. Leto, duboka hladovina. To pravi Avstralci. Ja, gledaš pa sem. Ja. Na turistični točki lahko grilaš. Ni to zakon. Avstralija, good. Vaša v svojem habitatu, tam slika rožice. V svojem elementu. Ma res, take lepa rožice tu. Pa imaš pa, imaš pa vrtnice. Tukaj gore, to, tukaj gore so pa čebele in imajo panje. Tam je rekla, gospa, da imajo tudi čebele, dva panja, ali tri, in se pasajo tukaj lepo na teh rožicah in ja, pač rekla je, če smo alergični, tako da nismo, lagamo noter, brez problema. Tu je še en panj, evo, tu je en, vseh je več kot dva, tri, ampak ja, super, imajo čebelce. Blue Lake, 70 metrov globoko, ful čista voda. Evo, tak je jezero, to je bil vulkan in tukaj je voda noter. Spada je pa vulkanski debris. Nekako to funkcionira se skup, dež pada in gre v te njihove vodne jamske sisteme in to nozaj prihaja v jezero in vzdržuje raven vode. In pol je taka lepa modra barva, ki se pa po zimi zamenja v tako zimsko, sivo. Midva smo dobili modrega, kar je super. Pravi čas po tu. Zadnji teden. Zadnji teden, da je še modr. Uh-huh. Oziroma, pol začne barvo spreminjati. Uh-huh. Okay. Ja, v sivo. Nazaj v to navadno barvo. Vreto smo na eni najvišjih točk trenutno. Tukaj le gor. Pri tem razglednem stolpu. In pogledu na Blue Lake. Tak. Koblejsko jezero, samo ni cerkev na sredini. Na kaj te spominja to vse skup? Pa Hrvaško morje. Tukaj imamo boje pa bojovce. Pa modre jezero, modre barva, morje. Škaj prav, Paška? Jo. Blue Lake. Adio. Pa se gremo pa kopat. Pa se gremo pa kopat, ja. Pa bom pokazali. Kam? Ne povemo. Trenutno smo pa na Mount
pa se pa premikamo po obali skozi proti Melbourneu. Kaj je posebnega v tem mestu je to, da je vulkanskega nastanka, okoli je full bajezen, oziroma sinkholov. Eden takih je ta tukaj, ki se lahko pol kopaš note vezajo, drugač pa imajo tudi velik jamski sistem, ki je posledica vulkana, ki jih raziskujejo pol spotapljači. Kao kras, kjer se lahko kopaš note. Ja, kras, ki se lahko kopaš. Kul postojska jama. Ja, dost podobno v Sloveniji, imajo tudi mini postojnsko jamo, se mi dva nismo šli pogledati.